Tok mogočne reke Drave teče tudi skozi občino Gorišnica, a prebivalci se sprašujejo, kaj se bo zgodilo ob močnejšem pretoku, reka je namreč polna gramoza. Gramoz, imamo eno potrditev iz ene hidrološke ekspertize, ki jo je naredil gospod dr. Banovec zaradi poplav leta 2012. Iskali smo vsi krivca v poplavah na drugi strani meje v Verbundu, ampak ta dokazna gradiva so pokazala, da je gramoz, nečisti vodotoki, zaraščeni vodotoki, kriv za poplave leta 2012, ki smo jih utrpeli najbolj tu. Najhuje je takrat pred leti bilo vse od Ptujskega jezera do Varaždina. Naš sogovornik meni, da je zdaj priložnost, da se ta ekspertiza izkoristi. Država kriva za te povodniki, ki se tu dogajajo že od 78. leta, od takrat, ko je bila vmehčena hidroelektrarna na Forminu. Vsi se sklicujejo, da je Natura 2000 tista, ki to zavira. Interventni zakon, ki je bil sprejet pred kakim mesec dni, izloča Naturo 2000. To pomeni, da zdaj imamo ljudje ali pravzaprav občanke, občani teh obdravskih občin, vasi, eno življenjsko priložnost, da te vodotoke, strugo reke Drave, očistimo. Tudi letos avgusta je bilo ponekod v kraju stanje kritično. Lahko rečem, tako sem se izrazil, že ko so me sodelavci v službi vprašali, kako ste preživeli te poplave, sem rekel, da sem eden izmed redkih srečnežev, ker sem imel v kleti bazen, okrog hiše pa jezero. Tako da to so občutki, ki niso ravno prijetni. Leta 2012 smo imeli poplave, pa zdaj. Prej pa se 100 let to ni dogajalo, ko se dogaja sedaj. Zato, ker smo zanemarili smo naravo, zanemarili smo vodotoke. Ljudje ne odreagirajo, kot so ljudje včasih. Želijo si, da država pride na mesto, da si pogledajo, kakšno je dejansko stanje struge reke Drave. Polna je gramoza. Država lahko z minimalnimi stroški to naredi. Mi imamo toliko tu podjetnikov, ki se ukvarjajo z betonarnami, ki imajo svoje gramoznice. Dajmo jim koncesijo, naj porihtajo to, naj uredijo te stvari. Koncesija ne stane nič države. In če bo država šla v tej smeri, da izkoristimo to, glejte, cesta Ptuj-Ormož, ki je predvidena, traja že 20 let, zakaj, to vejo drugi, ne vemo mi, ampak ta gramoz se lahko porabi za nastajanje novih projektov. In zdaj imamo možnost in priliko, da izkoristimo in naredimo pritisk na državo. Hkrati pa se počutijo, kot da so v Gorišnici pozabljeni. Ampak ne bodo več tiho. 6. avgusta, ko je bila ona seja Arsa po televiziji, lahko samo rečem, so vsi ti gospodje stali v prvi vrsti, za njimi je bil zemljevid Slovenije in 2 območji sta bili 6. obarvani še rdeče, to je območje ob Muri, pa naše območje. In vsi so govorili o celotni Sloveniji, našega odseka pa ni omenil nihče. Lahko se to preveri in to nas je silno zmotilo. Kot da ste pozabljeni, ali? Kot da smo pozabljeni. Včasih so rekli pozabljeni od države, pa še od koga drugega, ampak nekaj se mora spremeniti. Težave so se sicer pojavile že letos maja, ko je obilno deževje zajelo severovzhodne kraje Slovenije. Takrat je regijo obiskal, zdaj že odstavljeni minister Uroš Brežan, ki je veliko govoril, a menijo, da storilo pa se še ni nič.